Moja iztočnica danes je bila malce drugačna. Želela sem to našo krizo predstaviti malo iz druge strani, predvsem pa vplivati, želela sem iskreno rečeno vplivati tudi na oblikovanje ukrepov, zaradi tega, ker nekako nisem želela, da bi še naprej naša razprava, bom rekla, tekla v tej smeri, da smo mi v neki gospodarski in finančni krizi, ki je zajela ves svet, ker leta 2013 o tem res težko govorimo. Kot vemo, smo 2008 mi tukaj zelo hitro ukrepali, reagirali na gospodarski zbornici Slovenije, ko se je ta kriza res uvozila iz Amerike in iz sveta v Slovenijo. Vendar lahko rečemo, da smo danes pravzaprav na nižji točki, kot smo bili takrat. To pomeni, da kljub temu, da si mi tukaj izredno prizadevamo, da vsaki vladi pošiljamo številne predloge ukrepov za izhod iz krize. Ne vem, a nam ne verjamejo, ali nimajo moči, ali nimajo volje, ali nimajo znanja, ali vsega tega. Lahko pa ugotovimo, da so se skoraj vse druge države že rešile iz krize, ki je morda pri njih bila celo nižja. To pomeni, da so dosegli popoln zlom, da so dosegli dno, pa se zdaj nekako pobirajo, nam pa to še vedno ni uspelo in jaz imam vedno občutek, kot da že od 2008 let bdimo v neki mreži tik nad dnom in se ves čas ukvarjamo samo s tem, kako ta mreža ne bi padla dol. Ne kako bi šli gor, ampak kako ne bi padli malce niže. Pa vendarle ves čas drsimo, ta mreža se razteguje in mislim, da se zdaj zelo dramatično bližamo temu slabemu koncu v Sloveniji. Predvsem tudi zaradi tega jaz, kot veste, sem izpostavila ta moralni hazard in v tem mislim, da je glavna razlika med Slovenijo in drugimi državami. In kot vemo, nekako smo se mi hitro rešili, ali pa hitro, ko smo se začeli ukvarjati s problemi, smo se najprej spravili, bom rekla, na gospodarstvo. Gospodarstvo, ki je mozna krava, ki skrbi za vse, kar je možno v tej državi. Začeli smo iskati krivce za krizo v gospodarskem sektorju. Da ne bo pomote, jaz nimam nič proti. Sem za. Vendar pa, da danes po 5 letih, ne vem, da se lahko pohvalimo, da imamo 3 gospodarstvenike za zapahi, na drugi strani pa ni nikogar, se mi izpostavlja tukaj eno temeljno vprašanje, kjer se skriva po moje tudi odgovor na to, kjer smo. Torej, kot veste, sem jaz v razpravi izpostavila vprašanje, kje so zdaj odgovorni bančniki, kje so odgovorni ljudje v državni upravi, kaj je to sistemska korupcija, ja, kje pa prihaja do sistemske korupcije, prihaja v gospodarstvu, a prihaja lahko do sistemske korupcije sploh, brez državne uprave, brez javnega sektorja, brez državnih bank in tako naprej. Ne, to vsi vemo, da to ni možno. Toda tam se nič ne zgodi in zaradi tega jaz v ukrepe, ki bi se pričeli izvajati, brez da bomo pometli ta problem, ne pometli pod preprogo, ampak dokler ga ne bomo počistili, dokler ga ne bomo primili za roge, kot rečemo, ne, ugotovili vzroke, tako dolgo jaz v te ukrepe, ne vem, sanacija bančnega sistema in tako naprej ne verjamem. Ker v tem sektorju, torej v naši, jaz sem rekla temu drugi zakonski družici ali pa polovici, ki je nujno potrebna za naše delovanje, tam se še vedno skrivajo iste pasti. Torej, isti ljudje krožijo, isti ljudje izmenjujejo svoje vodilne položaje iz državne uprave v državna podjetja in tako naprej. In zaradi tega sem na koncu, morda malce smešno, pa vendarle zelo resno imela v mislih, ko sem predlagala, da tudi v javnem sektorju in v bančnem sektorju potrebujemo še enega tožilca Kozina.